Lep vrtnarski pozdrav, sem Dejan, strokovnjak iz podjetja Homeogarden. Danes vam bom predstavil, kako pravilno negovati sobne zelene rastline. Kdo od vas ne sanja, da bi imel več sobnih rastlin, ki bi popestrile vsak kotiček v bivalnem prostoru? Zelene sobne rastline nam prinašajo barvo v prostor, nam pa dvignejo razpoloženje, ali se strinjate? V videu vam bom predstavil nekaj zanimivih dejstev o vzgoji in negi sobnih rastlin. Zelene sobne rastline potrebujejo svetlobo za uspešno rast in razvoj. Če svetlobe primanjkuje, rastline hirajo, pri daljšem pomankanju pa popolnoma propadajo. Med najpomembnejšimi vzroki, da zelene sobne rastline v stanovanjih zelo slabo uspevajo, je pomankanje vlage v zraku. Večina zelenih sobnih rastlin se zadovolji z relativno vlažnostjo, ki je pri temperaturi 18 do 22 stopinj približno 50-60%. Kako se temu izognemo? Rešitev je lahko veliko. Cvetlične lončke z zelenimi sobnimi rastlinami postavimo v zabojčke s šoto ali glinoporjem, iz katerih izklapeva vlaga. Cvetenje listov s pomočjo pršilke z vodo sobne temperature, najboljša je destilirana voda ali deževnica. Uporabimo pa lahko tudi električni vlažilnik zraka, ki vlažnost v prostoru dolgotrajno poveča. Za zelene sobne rastline je zelo pomembno, da se vsaj nekajkrat na dan izmenja zrak v zaprtem prostoru. Rastline zaradi nenadnega kratkega vdora mrzlega zraka lahko doživijo temperaturni šok, kar lahko privede do odpadanja zelenih listov. Potrebe po toploti so pri posameznih vrstah zelenih sobnih rastlin različne. Najbolje uspevajo pri temperaturah, kot so v njenem prvotnem naravnem okolju. Upoštevajte, da zelene sobne rastline ne prenesejo neposredne bližine radiatorjev ali kaminov, niti neposrednega stika s stalnim gretjem. Zelene sobne rastline, ki so omejene na zaprt prostor in imajo korenine stisnjene v majhen cvetlični lonček, so zelo zahtevne glede prsti. Poznamo univerzalni substrat, ki je primeren za večino zelenih sobnih rastlin, in šota, ki je primerna kot dodatek različnim mešanicam substratov. Če rastlina ne dobi dovolj vode, propade. Enako se zgodi tudi z rastlino, katero preveč zalivamo. Za zalivanje priporočam vodo sobne temperature, še boljša pa je deževnica. Z gnojenjem rastlin dodajamo različna hranila, potrebna za njihov rast in razvoj. Priporočam uporabo tekočih gnojil, saj jih je lažje in pravilno odmerjati. Najboljša izbira so organska gnojila za zelene sobne rastline, ki ne škodujejo našemu zdravju, saj z vzdihovanjem umetnih gnojil z izparevanjem le-tega škodujemo svojemu zdravju. Za uporabo naravnih izdelkov, ki jih pridobivajo iz različnih rastlin in drugih naravnih sestavin, lahko sobne rastline zaščitimo pred naslednjimi škodljivci, kot so bele mušice, listni zavrtač, žalovalke, resarji, rdeči pajek, brzdati trsni rilčkar, listne uši, kapari, volnate uši in ostali. Naj bo za prvič dovolj o zelenih sobnih rastlinah. Verjamemo, da so bili naši nasveti koristni in vam bodo pomagali pri vzgoji rastlin. Vkolikor pa imate še kakšno vprašanje, ste vabljeni, da nam pišete ali obiščete našo spletno stran oziroma nas poiščete na naših družbenih omrežjih. Lep pozdrav, do prihodnjič!